Zdravo! Pozdravljeni v novembrski oddaji Aktualno na GFML. V mesecu oktobru smo dijaki GFML želeli opozoriti na brezposelnost mladih, zato smo priredili umetniški performans. Vsak dan po vseh medijih poslušamo, koliko ljudi je brezposelnih in koliko se jih iz dneva v dan vedno težje preživlja. Ravno zato so se naši dijaki s profesorico Tanjo Trajbarič-Lopert odločili, da bodo pripravili kratek nastop in opozorili na slabo stanje in prihodnost v naši državi. Dijaki smo se na vrč popovdan zbrali na Ljutomerskem trgu, kjer so nam naši dijaki skozi kratek kulturni program predstavili dejansko stanje v naši državi. Predstavili so se plesalci, umetniki, igralci ter pevci in nam pokazali, da za njihove sanje in želje ni prihodnosti. Čeprav bi radi ostali v svoji domovini in jo popeljali stopničko višje, preprosto ni možnosti, saj je večina prihodnost vidi le še v tujini. Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2, but I can shake it, like I'm supposed to do, cause I got that boom boom that all the boys chase, all the right junk in all the right places, I see the magazine, working that Photoshop, we know that shit ain't real, come on now make it stop, if you got beauty, just raise them up, cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Neko moram minutko upraviti. Dobar dan. Jaz sem ta, ki ven zna. Imam veliko šov. Čeprav nisem doktor znanosti, a ti le govorijo in nič ne naredijo. Sem signikanten intelektualec v praksi. Sem menedžer, menedžiram produktivnost. Sem motivator, dvigujem konkurenčnost. Vem delati tudi z rokami, a kar je najpomembneje, ob meni drugi delajo bolje.
Moja plača ni mala, a se vsem mojim delodajalcem zaradi mojih multiplikativnih sposobnosti več kot izplača. Ali svet res na mladih stoji, ko za nas prostora ni? Kaj nam pomagajo znanje, talenti in sposobnosti, ko pa ne dobimo priložnosti? Kako ne gledamo na takšen svet? Svet brez prihodnosti. Vrnite nam našo prihodnost, kajti prihodnost smo mi! Naša šola daje zelo velik poudarek na varnost, zato nas je na obrambni dan obiskala Slovenska vojska. Na gimnaziji Franca Miklošiča je potekal varnostno-obrambni dan, kateri se je začel z evakuacijo. Dijaki so nam v sklopu prve pomoči na 4 ranjenci demonstrirali, kako bi jih oskrbeli v primeru požara. Vse strani prve pomoči je danes pri evakuaciji bilo dobro poskrbljeno, kajti oskrbeli smo 4 poškodovance in še poleg tega dobro poskrbeli za psihotravmatizirano osebo, da ni ovirala našega reševanja. V nadaljevanju dneva smo se dijaki po skupinah udeležili različnih delavnic, ki so bile v sklopu vojske. Na povabilo vaše gimnazije se je Slovenska vojska udeležila tega vašega dne. Danes, ko ste imeli evakuacijo in v sklopu tega tudi predstavimo dejavnosti Slovenske vojske, tukaj na 6 delovnih točk bomo vam prikazali od organiziranosti Slovenske vojske dela opreme. Pomen je ta, da praktično ljudi seznanimo, predvsem mlade z Slovensko vojsko, z možnosti tudi zaposlitve, da lahko pridejo k nam delati in s tem smo tudi prisotni v okolju in smo veseli, da lahko pridemo. V eni izmed delavnic nam je predstavila tudi športno enoto Slovenske vojske, katere glaven cilj je bil predstaviti njihov poklic, povezavi država šport in samo njihovo vlogo v vojski. Torej gre zelo za prilagojen program, res za nas športnike, tako da je vedno v prvi vrsti je trening, torej in priprava na tekmovanja, potem v drugi vrsti, kot pa imamo čas, pa se udeležujemo različnih dogodkov. Torej država nam na ta način pomaga, da se lahko ukvarjamo s športom in seveda mi pa z veseljem pridemo odkolja malo predstaviti in tudi se mi zdi, da mladina največ pomeni mladini, torej da pridemo do njih, da se z njimi malo pomenimo in predstavimo naše športe in tudi delovanje v Slovenski vojski. Vsaka delavnica nam je nudila zanimive izkušnje. Pred šolo so nam vojaki predstavili tudi svoje različne opreme in orožja, katera so si najbolj pogumni dijaki lahko tudi nadeli. Ali bi bil kdaj vojak? Prav tako se je vsak posameznik lahko rokoval strelnim orožjem, kjer je vsak dijak imel možnost streljati na tarčo. Dijaki drugega letnika pa so imeli nekoliko drugače organiziran dan, saj so imeli orientacijski tek po parku z namenom, da bi se dijaki pobliže spoznali z orientacijo in da bi to lahko uporabili v življenju, če bi se jim kaj podobnega pripetilo. Moramo tudi nekih točk in tam žige pobirati. Moramo skupaj držati in kateri zadnji pride prek cilja, potem se nam komaj ustavi čas. Predvsem hočemo ta šport prikazati tudi mlajši populaciji, v upanju seveda, da se kdo tudi odloči za, da se bo malo bolj resno začel ukvarjati z orientacijsko tekom in pa s samo orientacijo. Pester mesec pa so imeli tudi dijaki iz vzgojiteljskega programa, saj v Ajdovščini potekala vzgojiteljada in imeli so izmenjavo za šolo izmed like. Tudi program predšolske vzgoje je letos prvič izvedel narodno izmenjavo srednjo vzgojiteljsko šolo Metlika. V programu je sodeloval drugi VA razred, ki je v četrtek in petek 6. in 7. novembra gostil dijake drugega B razreda iz Metlike. Dolenci so v Ljutomer prispeli v četrtek okrog 11. ure.
Najprej nam je organizatorka izmenjave profesorica Sonja Verčak podrobneje predstavila program, nato pa smo začeli socializacijsko uro pod vodstvom profesorice Liljane Fajdiga. Namen izmenjava je ponoviti prijetno druženje, izkušnje, ki smo jih prevzeli nekako iz izmenjav dijakov v evropskem oddelku, tako da letos prvič tudi na vzgojiteljski smeri izvajamo to druženje. Naši gostje so se sprehodili po Ljutomeru in si ogledali nekaj znamenitosti. Po opravljenem kosilu so sledile delavnice, ki so jih pripravili profesori. Dijaki smo svoje likovne spretnosti lahko pokazali pri profesorici Karolini Erjavec, svoje glasove preizkusili pri profesorju Danielu Berdenu, zaplesali pri profesorici Svetlani Krstič, pekli pecivo pri profesorici Dini Žuman, se igrali z narečjem pri profesorici Kati Peršak in fotografirali pri profesorici Giti Fras. V kuharski delavnici bomo pekli prleško ter prekmorsko gibanico ter ajdov krapec. Kot vidimo, je prleška gibanica že pečena. Ja, mi smo jezikovna delavnica, v čemu se učite iz prekmurščine v dolenjščino. Danes smo bili že v plesni delavnici, smo plesali folkloro, zdaj smo pa v jezikovni se učimo prleških besed. Naučili smo se prleško ljudsko z lastnimi instrumenti in sicer v sklopu glasbe didaktične igre Čeleranda, se pravi, ko je že znaš, greš malo hitreje, mogoče novi pristop, novi način spremljave ljudske pesmi, hkrati poskušamo na zanimivega, se pravi na izpadanje, na zanimiv način predstaviti tole na izpadanje, so pa z zanimanjem sprejeli recimo te nove besede, ki so. Izdelujemo punčke iz ličja, uporabili smo ličja, časopisni papir za glavico, laseke od koruze. Ja, v fotografski delavnici so v bistvu sodelovali naši dijaki, dijaki iz Metlike, pa tudi osnovno šolke iz Ivankovec, pa so dobili nalogo in sicer so po šoli fotografirali motive, detajle, ki so naredili vtis na njih in mislim, da so nastale kar lušne fotografije. Danes mi je bilo najbolj všeč, ko smo bili pri likovnem, smo delali razne lutke iz koruze, pač iz tega, pa pri glasbi, ko smo peli, se zabavili, vse. Naši profesori so poskrbeli za poučne in zanimive delavnice, ter da smo se imeli lepo. Delavnice smo ob koncu dneva predstavili tudi starše, nato pa se svojimi gosti odpeljali domov. V petek smo obiskali vrtec v Moravskih Toplicah, kjer nas je prijazno sprejela ravnateljica vrtca Simona Kavčič. K nam ste prišli, da se boste družili z našimi otroki, da boste ustvarjali v delavnicah in pa da spoznate tudi medičarstvo kot obrt. Po kratki predstavitvi vrtca in medičarstva Celec smo dijaki sodelovali v delavnicah z otroki. Nam je zelo lepo. Veliko nas je prvič Ljutomeru in ob tej priložnosti, ob izmenjavi dijakov srednje vzgojiteljske šole iz Metlike pa vzgojiteljske šole iz Ljutomera, smo pridobili veliko novih izkušenj. Zadnja, torej v tem vrtcu, je še najbolj prijetna in sicer so nam simbolično pokazali, da želijo dati svoje srce, tako kot mi njim, iz srca v srce. Hvala vam za vse. Narodna izmenjava nam je vsem ostala v lepem spominu. Za 13 dijakov predšolske vzgoje se je četrtek, 23. november, začel malo drugače kot ostale dni, saj smo se v ranih jutranjih urah odpravili na srednjo šolo Vena Pilona Ajdovščina, kjer je potekalo že tradicionalno druženje dijakov vzgojiteljskega programa Vzgojiteljada. O prihodu so nas prijazno sprejeli in nas pozdravili z uvodno prireditvijo, katero je bila vključena tudi podelitev nagrad za literarno-likovni natečaj Murje ima mlade in prav prvo mesto je na likovnem področju zasedla dijakinja naše šole Barbara Lenarčič. Po prireditvi je sledila delitev skupine in odhod na delavnice. Pripravili so nam 11 delavnic z različnimi vsebinami, vse od glasbe in jezika, ter tja do športa in kemije. Po 3 urah druženja v delavnicah, ki so minile prehitro,
smo se odpravili na kosilo in zatem že na zaključno prireditev, kjer smo predstavili večino dogajanja v delavnicah. Po prireditvi smo se poslovili od vseh novih prijateljev in se že podali na dolgo pot, ter se v večernih urah srečni in veseli, da smo odlično zastopali našo šolo, vrnili domov. Za nami so krompirjeve počitnice, ki so jih dijaki drugih in tretjih letnikov preživeli s potepanjem po Evropi. V sklopu izbirne ekskurzije smo dijaki gimnazije Franca Miklošiča letos prvič dobili priložnost potovati v eno izmed glavnih metropol Evrope, Madrid. Med krompirjevimi počitnicami se nas je 17 dijakov z Ljutomerske in Lendavske gimnazije skupaj s profesoricama odpeljalo proti Budimpešti, kjer smo se vkrcali na letalo za Madrid. V španski prestolnici smo preživeli 4 dni polnih ogledov. Priložnost smo si imeli ogledati areno za bikoborbe, kraljevo palačo, ki jo kraljeva družina uporablja za državne slovesnosti. Skupaj smo se sprehodili skozi prelep park Retiro, ustavili smo se v muzeju Prado, kjer smo videli največje mojstrovine španskih slikarjev, še posebej Goje in Velázqueza. Za na konec pa so nogometni navdušenci dobili še priložnost za ogled stadiona domače ekipe Real Madrid Santiago Bernabeu. V prostem času smo se sprehajali po največjih avenijah v središču mesta, kjer se je prav tako nahaja naš hotel. Preizkusili smo se tudi v orientaciji pri uporabi podzemne železnice. Po dnevi smo v lepem vremenu na vsakem vogalu lahko slišali različne glasbenike, na vsaki trati so ljudje brali knjige, spali, se družili in nam tako dali vtis o sproščenem življenju. Ob večerih pa smo lahko zares občutili utrip nočnega življenja v Madridu. S težkim srcem smo se zadnji dan najprej odpravili v London, kjer smo prestopili na drugo letalo ter odleteli nazaj proti Budimpešti in nadaljevali pot proti domu. Nemčija se razprostira od severa do juga, kot nam je v šali povedal naš vodič. Dijaki tretjih letnikov, ki smo se odločili za izbirno ekskurzijo Salzburg-München, smo se v petek pred počitnicami v jutranjih urah odpravili na pot. Prvi dan je bil celoti namenjen mestu Salzburg in najprej smo si ogledali rudnik soli Hallein. Preden smo vstopili, smo si nadeli posebne hlače in srajco ter se vsi skupaj na vlakce odpeljali v rudnik. Nato smo si ogledali film, zatem pa nas je čakal spust po prvem lesenem toboganu. Vsak naslednji je bil nekoliko daljši in višji, ter zato tudi nekoliko bolj znemirljiv. Na koncu smo dobili še majhen spominek za domov, ter krenili proti palači Helbrunn. Tam smo lahko videli, kako so potekale vodne igre, lahko pa smo se tudi usedli na stol kralja, ki pa je vedno ostal suh. Dan smo zaključili z ogledom pivovarne Štigl, kjer smo njihove produkte ne samo občudovali, ampak tudi poskusili. Drugi dan smo začeli nekoliko bolj športnem, navijaškem duhu, saj smo si ogledali Allianz Areno. Vsi smo bili navdušeni nad velikanskim nogometnim templjem ter modernizirano slačilnico kluba FC Bayern. Tam smo dobili priložnost zakorakati po stopnicah do samega igrišča kot pravi igralci. Da bi bilo vse še bolj pristno, so nam od zadju predvajali himno Lige prvakov. Nato smo se odpravili do spominskega parka taborišča Dachau, kjer smo si ogledali film o samem taborišču ter posledicami, ki jih je pustilo to temno obdobje zgodovine. Zadnji dan smo začeli v tehničnem muzeju, kjer smo dobili 3 ure prostega časa ter naredili ogled po lastnih zanimanjih in interesih. Nato smo imeli ogled mestnega jedra, povzpeli smo se na olimpijski stolp ter si za konec ogledali BMW muzej. Veliko nas je bilo mnenja, da bi se odpeljali kar z enim izmed jeklenih konjičkov iz muzeja, vendar smo našemu navdušenju navkljub sedli na avtobus ter se odpravili proti domu. Pa poglejmo še ostala dogajanja preteklega meseca. V začetku lanskega šolskega leta smo v okviru praznovanja 50-letnice gimnazije priredili tudi kasaško dirko, kjer so sodelovali dirkači ali lastniki konj, ki so bivši dijaki naše šole. Dirko smo ponovili 12. oktobra letos, ko je na hipodromu v Ljutomeru potekala druga dirka za pokal GFML, na kateri je sodelovalo 8 konjev. Seveda pa še ni nič odločeno, kajti v zadnjem krogu smo še približno 800 metrov za udeležence dirke gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer. Pod njenim pokroviteljstvom prudi
še zmeraj vodi tole dirko s Petrom Zadelom Rajšim, Lucky Boy na drugi poziciji, na tretji pa od znotraj Azuro, ob bok prihaja Lotte, ki je že napadla, tudi Sanger z Mitjem Slavičem pripravlja napad. Torej, v vodstvo še zmeraj Prudi in Peter Zadel mlajši, ob boku je še zmeraj Mario Moleh z Lucky Boyem na tretji poziciji, Lotte z Jožetom Sagajem mlajšim, Sanger z Mitjem Slavičem pa je napadel. Sanger z Mitjem Slavičem je napadel po zunanji strani. Kdo bo dobil prestižno lovoriko gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer? Ali Prudi, ki še zmeraj vode na notranji strani, ali Lucky Boy, ali Sanger? Po zunanji strani Prudi zmaguje. Prudi, Peter Zadel mlajši, Sanger drugi, Lucky Boy tretji, Lotte četrta, Azuro peti, Lil Kim šesta in Leonida sedmi. Dirko je osvojila Prudi na vojetih Petra Zadela mlajšega, ki je prijel tudi spominski kipec dr. Franca Miklošiča. Lastnica Prudi je bivša dijakinja naše šole Ines Šadel Zadravec. Dirka se je zame srečno razpletla. V prvem ovinku so imeli so tekmovalci malo problemov, tako da sem relativno z lahkoto prišel do ugodnega položaja. Prudi je že v prejšnjih sezonah oziroma v prejšnjih štartih dokazala, da gre za dobro kobilo. Uspel sem kontrolirati, nadzirati tekmece in zmagati. Aplavz za zmagovalko druge dirke gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Prudi v lasti Ines, Šadl Zadravec v sulkiju pa Peter Zadel mlajši. Našo šolo je obiskala atašejka Mihaje Dešelet iz Francoskega inštituta. Predstavila nam je svoje delovanje v Sloveniji in drugod po svetu. Povedala nam je, da je študirala v Franciji in za 2 leti odpotovala na Nizozemsko, kjer je bila profesorica francoščine. Kot atašejka v Sloveniji organizira različne francoske tečaje na Francoskem inštitutu. Pomaga najstnikom in otrokom po slovenskih šolah pri učenju jezika, profesorjem predstavi različne tehnike učenja. Na našo šolo je prišla z namenom, da bi spoznala GFML in nas frankofone. Avec les élèves du lycée, je suis impressionnée par leur talent multiple, aussi bien en diction de poésie et en danse, puisque j'ai vu à peu près tous les styles en très peu de temps de danse typiquement française et sur des chansons françaises. Donc c'était très très émouvant. Nous avons parlé un petit peu de la France. Ils m'ont posé des questions sur mon parcours, dans quel pays j'avais vécu, quelles études j'avais faites. Et puis, une question très importante qui était la première question, quelles sont les compétences que les jeunes doivent avoir dans notre monde actuel? Et ça, c'est une question fondamentale qu'un jeune peut se poser. Et la réponse que j'ai faite, c'est parler beaucoup de langues pour pouvoir communiquer, avoir l'esprit ouvert et être capable de s'adapter à toutes sortes de situations nouvelles. Tudi sami smo ji postavili veliko vprašanj. Izpostavila je, da so za mlade najbolj pomembni tuji jeziki in da ima sama veliko željo naučiti se slovenskega jezika. Naše druženje pa je popestrilo z eno izmed znanih modernih francoskih skladb ter tudi obrazložilo njeno vsebino. Naš skupni dan se je končal s popoldanskim dogodkom v okviru kulturnega društva Eskalada, mestne knjižnice Ljutomer in Francoskega inštituta Ljubljana, kjer je najprej potekalo francosko tekmovanje v branju, zatem pa je sledila proslava in pogostitev. Dijaki GFML zelo radi spoznavamo druge kulture in narode. Sredo 5. novembra smo po pomoči študentke pedagoške fakultete Jerneje Pirc spoznali Indijo. V Indiji sem bila med 15. avgustom in 8. septembrom. Pač delala sem na šoli Pjali Ashar Alo, ki sem jo tudi predstavila vašim dijakom. Potem pa sem šla kasneje še za 10 dni na potovanje. Tako da to je to, pač predstaviti poslanstvo Mojce in Anupa Gajen,
ki sta že leta 2008 ustanovila osnovno šolo za revne otroke oziroma za tiste otroke, katerih starši si ne morejo privoščiti šolanja, ker se mi zdi to zelo pomembno, ker tukaj v Sloveniji oziroma v teh razvitih državah imamo marsikaj, pa tega ne znamo tak ceniti, tam pa imajo zelo malo in znajo s tistim več preživeti. No. Tako kot običajno, spoznavanje nove kulture združili tudi z dobrodelnostjo. No, šolo Pjalja Šaralo sem predstavila z namenom, ker pač vi, dijaki, oziroma Ljutomerška gimnazija, sodelujete pri projektu Ohranimo Slovenijo, pomagajmo Indiji. To pomeni, da pod pokroviteljstvom Romane Jordan, bivše evropske poslanke, zbirate odpadni papir in potem se bo ta količina odpadnega papirja pretvorila v denar in vi boste ta denar donirali tej šoli, tako da se vam za to res najlepše zahvaljujemo. Gospa Pirc nam je v Domu kulture Indijo in njeno kulturo predstavila v zanimivi luči in sredin dan na GFML smo zaključili polni novih spoznanj. Letošnja komemoracija je potekala pod sloganom Mir in svoboda. Dijaki gimnazije Franca Miklošiča smo skupaj z učenci osnovne šole Ivana Cankarja Ljutomer in glasbeno šolo Ljutomer pripravili glasbeno-literarni program z izbranimi pesmimi Otona Župančiča in Mateja Bora. Recital je spremljal tradicionalno polaganje žalnega venca ob spomeniku žrtvam druge svetovne vojne v Ljutomeru. Dijaki so tokrat opozorili, kako pomembna sta spomin in opomin, da se to vrstne grozote nikoli več ne ponovijo in da ima vsak človek pravico do svobode in miru. Misel je dopolnil tudi nagovor županje občine Ljutomer. S to vrstno slavnostjo prireditvijo se vsako leto poklonimo žrtvam narodno-osvobodilnega boja in fašizma. Tudi letos nadaljujemo z projektom Znanost ima mlade in naš prvi gost je bil profesor fizike dr. Simon Ulan. V začetku novembra smo lahko spremljali krajše predavanje našega profesorja fizike, sedaj doktorja znanosti Simona Ulena, ki je predstavil svojo dizertacijo z naslovom Učinkovitost konceptualnega pouka fizike v srednji šoli, v kateri je preučeval probleme tradicionalnih učnih pristopov pri poučevanju fizike. Zanimal ga je predvsem položaj sodobnega dijaka, ki je v današnji šoli žal velikokrat postavljen le vlogo slušatelja, je posledično neaktiven in s tem tudi nemotiviran. Svoje dognanja in novosti je predstavil na šoli v času govorilnih ur, predvsem je spregovoril o inovativnih učnih pristopih, o konceptualnih pristopih pri poučevanju fizike v srednji šoli, ki jih sedaj s pridom peljuje pri pouku fizike na GFML. Ključna ugotovitev raziskave je namreč, da so dijaki, ki so bili deležni konceptualnega pristopa, dosegli boljše učne rezultate kot dijaki, ki so bili deležni tradicionalnega frontalnega pouka fizike. Vsekakor obetavno. Glavni dve ugotovitvi sta, da je bil tale konceptualni pouk fizike uspešnejši, da smo ga vključili v obstoječo časovno razporeditev, tu se lahko zahvalim sodelavcem, ko se ni vlačil ven za računalniške učilnice, da pa jaz zagrem not, pa to je trajalo 2 meseca. No in s tem smo nekako nakazali, da teoretična raziskava in empirični rezultati kaže, da bi ta model konceptualnega pouka bil mogoče in uspešen. Za danes je to vse. Imejte prečudovit mesec november, mi pa se spet vidimo decembra. Adio!